Imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Danes bi rad začel z eno temo, mislim, ne začel, ampak v končni fazi tudi nadaljeval, ampak kot odgovor gospodu župniku Branku Cestniku iz današnjega reporterja. Se pa to nanaša ne samo na njega, ampak tudi na škofa Zoreta, vsem škofom in vsem duhovnikom, kakor tudi mnogim katoličanom. Zakaj se namreč gre? Seveda v sklopu vsega tega, kar jaz govorim in probam naučiti, da kakšen hud madež in kakšen velik greh je nad nami vsemi, ki smo ali še bodo volili našo kvazi katoliško desnico, ki sploh ni katoliška, ampak je lažna katoliška. Ker nikoli v svoji zgodovini 30-letni niso niti enkrat imeli resnega namena ukiniti ubijanja otrok. In seveda, lahko se zgovarjamo na našo nevednost, tudi v mojem primeru je, kakor veste, sem bil 30 let volil SLS in NSI in ne vem, nekako z težkim srcem, z cmokom v grli. Mnogi imate te izkušnje, pa si boste lahko sami to predstavljali. Ne rabim biti posebno, ne rabim učiti o teh zadevah, no, ampak ker seveda tudi vse te zadeve potem peljem naprej, probam osveščati. Ne glede na to, ali imajo gospodje, župniki in škofje spoznanje, da je nad njimi že sodba o zmasakriranju, torej, ki izhaja iz mene, iz tistega, kar je meni Bog dal, in od Eco na Glaubera. Ne glede na to. To nima nobene veze, ne rabiš biti posebno inteligenten, da to spoznaš. Torej, gre se predvsem zaradi tega, zato se to ne nanaša samo na župnika Cestnika, ampak tudi sploh na škofe in na nadškofa Zoreta. Kakor tudi na vse ostale katolike. Vsaj v tem delu, da dam vsakemu za razmislek, da razmisli sam pri sebi, ali smo mi res volili, kakor jim jaz pravim, stranke morije, ne stranke slovenske pomladi, stranke slovenske morije, ki se edino to tudi zasluži v nebesih. In ljudi seveda s tem, ne? V nebesih, kakor tudi na zemlji. To je edini naziv, ki si ga te stranke zaslužijo. Stranke slovenske morije. To je tudi eden od glavnih razlogov, zakaj se sploh nahajamo v teh časih. Hudi čas, pa to še niso niti hudi časi, ker počakajte tisto, kaj še pride, se mnogi veste, ki mene poslušate, da bomo končali v anarhiji in pobijanju, da je sodba tudi na tem nad mano, da niti ne rabim jaz to soditi, ne, ker to bi mi že Bog dal, Bog me dal soditi in druge zadeve. Torej, ampak da se začnemo resno enkrat spraševati, pa vsaj probam poskušati to miselnost da drugim, ampak kakor tisti, ki mene poslušate, kakor vedno govorim, ne, jaz sam verjetno ne morem nič narediti. Torej, mora biti neko seme sicer posejano, kakor vemo, ampak predvsem je to na tistih, ki začnete dojemati, da druge začnete, čakajte malo, pa mi smo res tukaj nekaj hudo narobe naredili. Mi smo res šli čisto izven Božje zapovedi, izven Božjega spoznanja, izven duhovnosti in mi res smo volili ljudi, ki si drugo, kakor da zaslužiti imena stranke Slovenske morije, niso niti zaslužili. In zdaj se to tudi nadaljuje. In to učenje, ko ga jaz učim in govorim in osveščam, to verjetno ne bo trajalo, zdaj pa Bukovec Uroš rekel, pa bo to bla v 2 mesecih in bojo trafci imeli spoznanje. Ne bo šlo, ne. To bo trajalo verjetno leta ali pa desetletja. Ampak več nas bo takih, ki bomo o teh stvarih govorili, ki bodo spoznavali te stvari, ki se bomo dejansko osvobodili. Ker jaz sem počutim dobesedno osvobojenega od te kvazi lažne katoliške desnice, ker to je lažni katolicizem. To je čist lažni katolicizem. Lahko pa nekdo voli, ne vem, SLS, SDS, NSI zaradi nekih političnih zadev. To pa naj, to pa nimam jaz s tem nobenih problemov.
Jaz nimam s tem nobenih problemov, kakor tudi naj voli kjer drugo stranko na levici, naj, nimam jaz s tem nobenih problemov. Jaz imam problem, ko se te izdajajo za katoliške stranke. Zatem imam problem. Samo.